Smo v času, ko še vedno nabiramo zdravilne korenine. Torej, še vedno lahko nabiramo korenine gabeza, korenine koprive, baldrijana, potrošnika, srčna moč. No, tale rastlina, mislim, da jo poznate, je v bistvu poznana bolj kot neka znanilka pomladi. In to je trobentica. Nabiramo predvsem cvetje in listje. Seveda, potem je seveda najbolj poznana po svoji zdravilnosti. Vendar mogoče marsikdo ne ve, da je zdravilna tudi korenina, ki jo pa nabiramo ravno v jesenskem času. Korenine naberemo, torej izkopljemo, pazimo, da ne pobiramo celega rastišča, da se ona še vedno lahko naprej razmnožuje. Očistimo, lahko jih seveda tudi umijemo in pa čim hitreje posušimo. Korenine uporabljamo kot čaj, lahko pa iz njih pripravimo tudi tinkturo. Tinktura korenine trobentice ima pomirjevalne učinke in jo lahko uživamo dalj časa, saj nekako ni nevarnosti, da bi se je mogoče nekako navadili oziroma da bi nas zasvojila. Pripravimo pa jo tako, da naberemo 20 gramov svežih koreninic, vzamemo nekje liter domačega žganja, ki naj bo med 60 do 70%. To skupaj pač korenine namočimo na domačem žganju, pustimo stati nekje 3 tedne, vsak dan mogoče malo premešamo, nekje na sobni temperaturi. Potem pa to precedimo, shranimo v temne stekleničke in jemljemo 15 kapljic 2-krat na dan. Tinktura, kot sem že povedala, ima pomirjevalne učinke, predvsem pa zelo pomaga pri težavah z oslovskim kašljem, če so trebušni krči, če imamo težave s temi prehladnimi obolenji, predvsem kadar je gripa in pa če se slučajno že razvije pljučnica. Drugače pa, kot sem že omenila, si lahko iz korenin pripravimo tudi čaj. Čaj pa si pripravimo kot prevretek, in sicer, da korenine damo v hladno vodo, zavrejemo, vrejemo nekje minuto, dve, potem pa ugasnemo, pustimo stati še par minut, precedimo in pijemo po požirkih večkrat na dan. Tak čaj je dober za umirjanje torej teh bronhialnih težav, spodbuja izkašljevanje sluzi. Korenine pa naj bi pomagale in pa mirile oziroma blažile tudi revmatska obolenja. Torej, če imamo težave s sklepi, takrat si pa lahko iz tega čaja pripravimo tudi razne obloge. Torej, čeprav je trobentica bolj značilna pomladna rastlina, si jo le naberite tudi zdaj v jesenskem času.